Tako so v Stopiški dvorani odigrali tekmo s Slovanom in v napeti končnici klonili 26-27. Ja, imamo še kar velike rezerve v obrambi, tu imamo še kar nekaj za postoriti, nekaj še natrenirati. Sem pa zadovoljen zato, ker naša igra pa napreduje. V tem delu zdaj mi imamo v bistvu bolj kot ne res prenovljeno ekipo in bomo rabiti nekaj časa, da bomo dosegli to igro, ko si želimo. Je sigurno boljše, kot so bile prve tekme. Pozna se, da smo malo bolj uigrani, tudi v obrambi se malo bolj borimo. Ne? Pač, stvar ima glavo in rep, ne? Počasi že. Letošnja zasedba Novomeščanov je precej spremenjena v primerjavi z lansko, predvsem pa bodo priložnost dobili nekateri najbolj perspektivni slovenski rokometaši. Cilji kluba so? Ja, jaz bi rad, da smo konkurenčni vsem devetim ekipam, osmim ekipam v slovenski ligi, se pravi Celje, Maribor in pa Velenje bodo sigurno za en razred boljši od vseh ostalih. Za te ostale ekipe pa mislim, da se bodo borile za to sredino. Jaz bi rad, da smo tudi v tej borbi tudi mi. Prva tri mesta so v bistvu tak razdeljena, če lahko tako rečem. Drugi devet ekip je pa tako, ni večjih odstopanj. Ne. Ena so malo boljša, ena malo manjša, ampak v bistvu žoga je okrogla in lahko se vse zgodi. Ne. Zdaj, lahko si četrti, lahko si pa deseti. Treba je iti tekmo po tekmo in jih čim več zmagati, dodaja Svetelšek.